Glavni pokrovitelj oddaje je Grave Zavarovalnica. Dobrodani in lepo pozdravljeni. Našo pomladno oddajo za zdravje danes začenjamo z Brezovo vodo. Prepričana sem, da boste na to zdravo našo slovensko pijačo navdušeni tudi vi. Gospod Robert, kdaj ste se prvič srečali z koristnimi lesnostmi rezovega soka? Moj prvi kontakt z rezovim sokom je bil v Arhangusku, v Rusiji, uh -huh. ker sem se na severni arktični federalni univerzi učil ruskega jezika. Uh -huh. Tam sem se spoznal z dobrimi prijatelji, glavni med njimi je bil doktor gozdarstva, uh -huh. in fanti so mi ponudili brezov sok, da ga probam. Uh -huh. ja. Bivši kot voda, ampak slabši od Javošega, tako da sem ga za nekaj časa pozval. Uh -huh. Ampak potem ste se začeli izobraževati naprej? Ja, vse skupaj je precej slučajno se zgodilo. Imam uh -huh. uh, prijatelja na Skypeu, Olga iz Kijeva, ki je po poklicu zdravnica. In med enim od pogovorom zaslišujem, kako je na drugi strani, kaj na ah, je narobe, a špijkaj v ledvicah, prav. In morala bom piti brez ovsa. No, takrat sem se pa začel za ta brezovsok resno zanimati. Takoj sem poklical Vitalija Petrika, on mi je poslal literaturo v ruščini, ki sem jo jaz prevedel, se naučil, kaj je treba narediti. In potem ko me je čakal, marca 2015, da sem to lahko poizkusil v praksi. Ja, brezovsok ni nova stvar, ampak nam smo malce pozabili, kaj je ne. Ja, drži. Uh -huh. Ljudje so bili tudi v zgodovini izjemno pametni. In jaz sem prepričan, da so Brezov sok spoznali že v neolitiko, takoj ko so imeli neko orodje, da zavrtejo drevo. Uh -huh. Ampak o tem ni dokazal. So pa prvi pisni dokazi o Brezovem soku in pridobivanju tega v Tatarstavno današnjemo, ko je arabski popotnik to opazil, da so Tatari pridobivali ta brezo sok in iz njega delali sirup, ki so ga uporabljali za sladilo. Na celem severu Evropejca se ta brezo sok omenja v mnogih situacijah, na Danskem je bil celo upisano v farmakopejo, Napoleonov zdravnik ga je imel za dobro zdravilo za vse naše poti, princ Albert, mož Viktorije. Si ga z veseljem prvošči v alkoholni obliki. <laughs> Tako pa tudi mi planiramo za naslednje leta. V Sloveniji pa je obrezovno sokopisal že Valjavzor, v okolici Logaca, na Koroškem so ga pridobivali. In seveda, tudi moja soseda, ki ima 75 let, se je potem, ko sem ga omenil, spomnil, da si je z njim že umival lase. Mhm. Ja, in kakšne so vaše osebne izkušnje z brezovim sokom? A, moje osebne izkušnje? Ja. Lansko leto so bile zelo pozitivne. Uh -huh. Drugače se s tem, in, s tem ne bi začel ukvarjati profesionalno. Uh -huh. uh, šest tednov sem vsak dan užival po tri uh, četvrt litra brezovega soka, in tisto, kar vam moram najprej povedati. Ne, Skušal sem Aha. za 6-7 kg, kar bo tudi letos potrebno. Aha. Izboljšala sem ji koža. Aha. Z ledvicami nisem imel nobenih problemov, ne. z jedri, kot pošteni dolincem, sem seveda jih imel. Ta, Ti problemi z jedri so se pa izboljšali za približno 10 odstotkov ne. obnesmenjenem načinu življenja. In komu ga potem priporočate za pitje? Predvsem ga priporočam. Vsem, ki jih tlačijo te gobe današnja civilizacija, hm? se pravi, ki so malo predbeli, ki kadijo, ki preveč popijajo. <laughs> v glavnem mojim kolegom. <laughs>